To pa je nagrada, ne, da te prinesejo tako. Ampak ena je bila najmlajša med najmlajšimi v teku na 10 km. In tudi lepe DM-ove nagrade bodo pravkar prišle v njene roki. Srebro, Ajda, Pristavec na drugem mestu je. In zlato. In če se ne motim, je obraz Katarine Tratar nesemne, pa so perno sredino, pa tako, tako da sem veliko. Ne, še Klaudija iz DM-a, ki podeljuje nagrade. Lucija ima tudi najmlajšo navijačico. Najmlajša navijačica, ki je stara in je ime. Julija. Bravo, Julija, za navijanje čestitke pa tudi mami. Ko boste videli, da ste vzeli napačen nahrbtnik, do zamenjave lahko pri 10 km. Človek bi lahko pripomnil, šla je takoj nazaj na priprave v Etiopijo, ne? Glede na to, da je bila tako hitra. Torej, Valerija Mrak, letnik. Čestitke. Prvo mesto in zlato medaljo v kategoriji od 51 do 64 let, in kdo je zdaj to še zmagovalka na 10 km med letniki 1960 do 1947, Andreja Trkov. Kakor vidimo po majici, že ponosna babica. In danes ima vnukinja rojstni dan. Vse? Sin ima rojstni dan. No, kakšno lepo darilo. Za sina mislim, da ima med najšimi članicami. Rožica je dovoljna in vesela in vam vse skupaj maša. In se zahvaljujem za Dunajsko gumo, bravo. Lovske ima 20 let, če si ima možno gotovi. In še nekaj, danes praznuje rojstni dan! Vse najboljše! Pa je prav mislim, da na odru lahko pozdravimo tudi četrto uvrščeno danes Kazimiro Lužnik. Ni bil vsaj postavljen. Ja, žal, Igor, tukaj ne moremo obračati. Sami si tako izražujete njeno starost, ampak izgleda res izredno, izredno mladostno. Kazimira Lužnik za četrto mesto. Bravo, dekleta! Osvojila je četrto mesto v kategoriji 4, ampak to je seveda izjemen dosežek, potrebovala je Uroš. Zanimivo, prve 4 so bile iz tretje kategorije, torej iz njene drugo mesto v absolutni konkurenci je Lidija. Na prvo mesto je v tej kategoriji osvojila Ljuje medalje. Košare se... Palano, pa čakamo, leše nam. Še spominska fotografija in seveda navodila leta, letnik 85 do 76, torej starosti od 26 do...